Ivan. Tako po glavu sem te poznal, veš. Da pa čist drugače. To mi je povočil zato. Ja, ja, ja. Ima to za Maša. No, Ivan, po 50, skoraj 50-ih letih sva spet skupaj. Se spomniš? Ja, ko smo skupaj povhali, skupaj smo potem tudi mesarili pri vas doma, ne? Pa bi imal ti predstavo svojo družino pa sebe. Bila je velika družina, še 8 otrok je bilo pri hiši, majhna kmetica in smo živeli skromno, delali smo zobotrebce, da smo se preživeli. Pa potem gajbice. Potem gajbice tudi. Potem oče je hodil klad po vasi in po sosednih vseh. Potem je še mene navadil, da sem še jaz začel sodelovati s njim. Pa kar precej je padlo prašičo vsako zimo? Vsako zimo jih je padlo čez 30 prašičo. Dobro. In se spomniš, ko smo tudi pri vas bili na kolinah? Tudi se spomnim, ja. No, to je pa pri vas doma, ne? Pri Baltku. Pri Baltku, ja. To je oče? To je oče, ja. Zmel cigaret sabo? Zmel cigaret v ustih, ja. Tukaj se zdaj vidi, kako se voda grela. Ja, to se voda odziva. Ja, to je zbil ti. Tukaj se zdaj, imamo že voda vroče, da se bo to malo šupalo ga. Prašiče. To ščetine, ne? Ščetine se dol daje, ja. Vi ste kožo niste prodali, ne? Kožo smo pojedli, mi smo naredili iz kože klobase, kožarce in smo to vse pojedli po zimi, so se iz zeljem pa z jedlo. To so vse domači, ne, tam okrog? Vse domači, to je žlahta, v glavnem je žlahta. Kolina, mlad fantič. Je oče kar prepustil že? Ja, ja, oče že prepustil meni. Mali še kontrolimo pa. No, zdaj le to, kaj pa tu? To zdaj ne, se može, da bomo obesli prašiča, ne. To je svatne, to je... Ja. To je to. To, kaj zdaj bomo obesli, vidite, na verige. Ja. In zdaj, ko visi, bomo dali čreva venkaj iz prašiča, ja. Z prašičo čreva. Zdaj imamo tukaj že raz... Kosate? Kosamo, ja. No, vidimo. Tukaj pa šlo. Je kar oče prepustil. Oče je kar me prepustil, ja. Domače, ja, ja. Kaj to zelo obstranjuje? Daj se daje noga stran, stegno. Stegno, ja. To bo za sušiti ali za pečenice, odvisno, kaj se odloči. To se zdaj seka na kose. To gre potem v salamur, ne? To gre v salamur, da se rasoli. Rasoli. Potem pa v dim, ne? Potem pa v dim, ja. Vsaj časih je to. Tako, ja. Vidite, da se ga razkosa. To je salo, stran se jem, ne? Vidite, salo, to gre za mast. Za mast, ne? Ja. Vidite, tukaj se razpet. Tukaj se špeh stran, da je špeh od... Špeh, ja. Tukaj se pa že krvavice so začele delati. Eden samo polni fila, drugi špini. Tukaj se pa že špeh reže za mast. Vidite, to je samo mast, potem se pa sre, pa imamo za pozimi to za mast. No, zdaj greva pa še na kuline, take poštenega prašiča so imeli na Zabukovju. No, to je pri Kamrovcu, ne? Ja, to je na Zabukovju, pri Kamrovcu. Tukaj že visi. To se očisti zdaj, to se kocine stran, da je lepo ošupa, da je lepo čisto. To je glava, odrezana glava, že se tudi očisti. Zakaj imajo glavo? Glava se uporablja za krvavice. Da skuhajo in potem razrežejo in se da v krvovice znotraj. Tukaj se že jemlje črevo, onkaj odpira se prašič, mislim, da se... Odpira, te reče, ne? Da vzame se mast stran, pa... Ja. Tukaj se noge porežijo stran, da niso napotali, ker jih več ne rabi.
Kdo pa rep dobi? Rep dobi tist, ko drži odzad. Ali pa... Svinjo, ko iz hleva vlečejo, ne? Ponovat kakšnih otroka hecaj malo, da bo dobil repček. Kaj drži za njega. Ja, Dajte, tukaj se že koža stran daje. Tu pa so odstranjevali kožo in so jo prodali potem, ne? In so jo prodali, ja. In ni smela biti nič prerezana. Če ne, ni bila nič vredna. Zahtevno delo. Zahtevno, ja. To pa špeh do stran. Prvo koža, potem špeh. Najprvo koža, potem špeh. Če se pa šuba, se pa špeh in koža vse skupaj. Ja. To se je glava bo razsekala. Se glava, da ni za enemu kosu, da se lažje skuha. Bil to pošten prašič, tako le. Ja. Krepko čez 100 kil, ne? O, čez 200. Čez 200 kil. Ja, ali je čez 200 mu. To vidite, so že noge stran. Tukaj se še skoža daje. Vidite, kakšna koža je, pa to se vse. Velika koža, ja, se vidi. Ja, vidite, kakšen prašič je to velik. To pa že mast stran. Salo ali mast? Ne, mast, mast. Mast je to. Salo je notri potem. To je špeh, špeh. Špeh, ja. To je Polde Jožlevo. Učitelj je bil on. Učitelj. Žene se špeh notna, pa ga razgrne po mizi, da se uhladi. Drug dan ga navadno, ne? Ne, še ti dan ga potem reže, pa drug dan pa cvrejo. Cvrejo, ne, tako. To že obeše, se že obeše. Koža, ko se je koža dajala od prašiča stran, so jo nesli v Turjak prodati. In za ta denar, ko so prodali, so kupili rič in čreva za krvavice potem. Ne? To se zdaj prereže, treba, da se vzamejo čreva ven, kaj drobovina. Nože ste mogli imeti ostre Nože in paziti, da se ne... Ja, da se ne porežeš. Ne mesar, ne čreva. Ne čreva, nič. Ne, to prerezati čreva se ni smela. Ni priporočilo, da se ne. Na še kuža je nekaj dubo. Še nekaj za psa tudi, ja. Vidite, to je tisto, vleče že. No. Tukaj se pluča vanka jemljajo, vidite. Pluča. Čreva so že zune, zdaj še pluča. To se pravi, da vam je oče kot pustil. Ja, ja. Precej ja. Dela. To je hiša, ker smo bili tam, ker smo delali. To je gospodinja, ne? Gospodinja. Pripravila vodo. Za bolo čreva prat. Ni bilo dost črev od prašiča? Ak je pa prašiča čist malo črev, to je za ene 20 klobas je črev. Drugo so pa dokupili. Ostalo bilo treba pa dokupiti še. To se pa zdaj že meso pospravlja, razseka se na kose in se ga strane se, ne. To se čez pol preseka prašiča. Da sta dve polovici. Zdaj se ga pa nese v hišo notri. Na stol mesarski. Ploh, na ploh. Na ploh, ne. A to se zdaj pa jemlje noga stran. Stegno se odreže stran. Za šunko? Za šunko, ja. Stegno za šunko. Vidite. To je zdaj palo, ja. Vidite, to je ledvica iz sala. To se pa vrti za pečenice. Z tega mesa se pa dela potem pečenice. Ali mesene klobase. No in zdaj se pripravlja za krvavice. To je riž. Se daje v eno posodo, škof, vidite, da se krizli notri, razne začimpe in zdaj se mora to zmešati. Kaše niste več dejali? Tudi je bila kaša, če je obrodila doma, mislim, ko so to vse doma pridelali, če je bilo, je vso da. Kašna ječmenova? Ne, prosena. Prosena kaša, ja. Pa ričet, pa riš. Oče je špilo? Ja, vidite, to se filoje krvavice na roke. No. Evo, zdaj je zašpinjeno in je pripravljeno za skuhati naprej. Za kuhati, ja. Pa jih skuhajo prvo, ne? Ne, prvi skuhajo, potem pa pečejo. Ja. To je pa že Likov bil.
To je Polde, Jožde Polde, pa mama, to je moj oče, ja tukaj smo že na... To je gospodar Hamburger iz Obukoje. To je mama. Gospodinja. Gospodinja, pa sin. To je pa ščerka njihova. Na Zabukovi. Na Zabukovi, ja. To je Boris Kuhar, to sem prez. Ivan, kako dolg je že, kar je umrl oče? Ova, kar je oče umrl, je že okrog 20 let. In potem si ti? Potem sem jaz začel naprej njegovo delati. Kot mesar tudi? Kot mesar tudi, ja. No, ampak potem si šel v službo? Potem sem šel v službo v Ljubljano. Ljubljano. In zdaj sem že 40 let v Ljubljani. 40 let? Ja. To se pravi, lahko rečemo, da si že kar Ljubljančan. Ja. Ampak nazaj še greš v Kocijanske. Nazaj pa še se vračam, ja. Ja, je še zmer lepo tam. Še lepo. In tam gospodari zdaj? Tam gospodari, brat, stane. Stane. In življenje gre tako naprej. Tako, ja.